Ja, najprej bom čestito nasprotnikom za uvrstitev v polfinale pokala. Kar se pa nas samih tiče, pa ena izredno dobra tekma, trda tekma. Pokazali smo, da lahko tudi tukaj, ko je vedno težko. Tako da čestitke tudi mojim soigralcem in naj nam bo to ena dobra osnova za nadaljevanje. Zelo dobra popotnica za nadaljevanje prvenstva. Nadaljujemo pa že v nedeljo, ker nas spet čaka, Maribor pride k nam v Stožice. Verjetno popolnoma specifična tekma. Kaj lahko rečem, je spet verjetno, da bo zelo zanimivo spet.